Žena, a gremo? Ne vem. Otroci, a gremo? Ja, gremo! Ja. Peti festival družin, nedelja, 22. maj v Termah Olimia. Zagotovite si brezplačno stopnico na www.festival-druzin.si. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Ni nas 100, ampak vseeno upam, da se bo naš glas čim dlje slišal. Dejansko želimo tukaj kaj povedati takega, kar se bo prijelo. Glede ambasadorstva sploh ni problem, to ni nobeno posebno delo, gre samo za to, da svoje ime in obraz zastavim za družine ali pa za družino kot pojav. Kar izvolite, naštimite vse, vso tehniko. Danes smo pa tukaj le zbrali, seveda kot vedno na teh okroglih mizah, štiri zanimive sogovornike, štiri ljudi, katerih glas se tako že sliši po Sloveniji, ampak tudi danes bodo imeli kaj povedati. Zastavili smo pa malce v duhu teh stvari, o katerih mediji tako že zadnja leta pišejo, mogoče celo malce preveč, v duhu kriznih razmer itd. Družina koliko evrov na dan? Seveda naslov je zastavljen izrazito izzivalno in ne pričakujete, da boste dobili konkreten odgovor na tako čudno vprašanje, ampak vseeno se želimo pogovarjati o financah, o denarju in predvsem o vrednotah. O vrednosti vrednot, ki pripeljejo pa mogoče tudi do tega, da se kje finančno zatakne, kakor se je celemu svetu. Naj vam predstavim naše goste, Neža Buh. Neža, ena najboljših slovenskih pev, ki je tukaj na moji levi strani, izhaja iz 8-članske družine, kar pomeni mati, oče in 6 otrok. Potem je tukaj Aleš Čerin, mož in oče 4 otrok, predavatelj, podjetnik, ustvarjalec akcije 1 evro na dan. Če je kdo ni zasledil, če je kdo karkoli zamudil takrat, ko je bil Aleš, tudi marsikje v medijih, ko je se preživljal oziroma živel samo z 1 evro na dan, bo tudi to razložil, kako mu je takrat šlo. Magister Branko Cesnik je duhovnik, predavatelj, eden najprodornejših analitikov odnosa med sodobno družbo in religijo. In magister Boštjan Jenko, mož in oče 2 otrok, izvršni direktor korporativnega marketinga KD Življenje. En uvodni aplavz prosim za vse goste. Hvala lepa vsem za odziv. In prvo vprašanje bi zastavil takole. No? Iz kakšne družine izhajate v smislu denarja, financ in teh reči? Ali ste živeli skromno, najbolj popularno je, da se človek pohvali s tem, da veste, jaz ni zelo skromne družine. Kako ste živeli, kako je bilo z denarjem pri vas? Upam, da to ni preveč osebno vprašanje. Ko sem še bil zelenc na Radiu Slovenija, so me opozorili, da je nekaj prepovedanih tem in sigurno osebne finance sodijo med prepovedane teme, tudi v poslovnem bontonu je tako. Ampak vseeno vas sprašujem, kako je bilo pri vaših družinah, ko ste vi iz tistih družin, iz katerih izhajate, kako je bilo z denarjem? Neža. Buh, Neša, ti si ta prva. Evo, roko na srce, moram napisati zahvala mami učito, da se tako skrbno dala vse otroke. Torej, od zadnjega do zadnjega šlo vse v naše šole, kroške, vsi smo hodili v glasbeno šolo, za inštrumente, vsi smo skozi te ti 5 vade, 5 se učiti, bom že jaz to naredila, zdaj ni me naučila ne tla pomiti nič. Vse se je šlo to, da se da otroke, no, da bi nas nekaj rada. Bilo je blazno težko, zato jaz tudi od 16 leta živim na svojem daru, na svojem. Nekak je, čutiš neko presijo, da itak se kom izfolga. No. Mislim, pri nas je samo oče delo, mama je bila mama, ker valjda 6 leti to plenic, to je treba skozi doma biti pa skozi delati, tako da sem imela enkratno situacijo, da imamo res doma in da se z nami obada, ne da sta obada v službah, po vrci, pa petar, ne pa ne vem kaj. In moram reči, da je šlo zelo za lasno, ampak se je odložilo v otroke. Ne v bajte, ne v ne vem kaj, ne. Ampak evo nas zdaj tle. Zdaj, kar je zanimivo, da z lepim nasmeškom o tem pripoveduješ, je takrat bilo hudo, ali se ti zdi to dobra izkušnja na koncu? Mi smo vsi z ljubezni narejeni, svašla sem z ljubezni, da mi smo to vračali. In če bi bilo to, nekako čutiš, da ne možeš se kar zafurati. Že zaradi tega, ker si dolžen mir. Čist drugač je nas pet, ki smo skup rasli, pa zdaj naš mladinc, 18-letni. To je drug človek, druga glava. Nobenega spoštovanja, hotel reče, da ti boč, ne sem šutno, naprimer. Mi si nismo tega dovolili nikoli, ampak moram reči, da smo v takih letih rasli, v takih situacijah, da smo zelo spoštovanjem razumeli, koliko se v nas zna in tudi do vsega zdaj vračamo.
Tako je, no. Dobar, to je že eno dobro sporočilo, ki ga je Nejša povedala, da kakšen otrok več, pa kakšen evro na ta račun manj, pa še vedno gre. Aleš Čerin, dajte mi še vi povedati o svojih družinskih izkušnjah. Tako, kot ste rekel, no, izhajam iz... Malo bliže. Izhajam iz družine s štirimi otroci. Oče in mati sta oba delala, oče je bil obrtnik, ampak ni imel nobenega zaposlenega, vse, kar je ustvaril, je... Nekaj malega dela. Ustvaril svojimi rokami. Bili smo dobro situirana družina, kar se tiče financ. Sem imel postavljen občutek, da nam oče in mati ne želita zares vsega komforta nuditi. Tako prav namerno sem imel občutek, da se zadržujeta, da nas ne bi v tem smislu scrklala. Nikoli seveda nismo bili lačni. Veliko smo šli na dopust, veliko v hribe, veliko smo bili tako skupaj tudi, recimo posebej z očetom, ko smo delali dolge izlete po hribih, ko smo bili skupaj, pa vendar je bilo to na nek način skromno. Prav zdi se mi, da namerno skromno in to cenam in se mi zdi, da sem to pobral tudi v svoje življenje. To verjetno prispeva k kasnejši prejšnji samostojnosti pa k odgovornosti samega otroka. Prej odrasteš, dobiš svoja krila, ne? Ja, točno tako, ne, in ne vem, nam je bilo nekako, ali pa vsaj, no, moram reči, prvim otrokom, bolj kot pol zadnjim, mogoče tako kot kolegica pravi, nam je bilo jasno, pri 15-ih se gre pač, se poišče delo in se med počitnicami dela in pika, ne. In nam je bilo prvim otrokom jasno, pol na ta zadnji pa ne več toliko, ne. Ja. Ne vem, kaj se je toliko spremenil pravzaprav. Starša tudi morda malo. Super, hvala lepa. Tudi dobro izhodišče, da tudi iz skromnosti marsikaj človek potegne iz skromnega življenja. Pater Cestnik, duhovnik ste. A veste, katero vprašanje je bilo najbolj nehvaležno in čudno zastaviti duhovniku? Je bil že vaš oče duhovnik? Pa me vseeno zanima, iz kakšne družine izhajate, kakšen odnos ste imeli do denarja, do financ, do revščine, bogatstva, skromnosti? Jaz sem še imel to srečo, da sem odraščal v klasični kmečki družini na kmetiji, ki je bila samostojna v ekonomskem oziru, ne? Torej svoj les, svojo moko, svoje olje, svoje mleko, svoj kruh, skratka. V veliki meri denarja se po takem ni potrebovalo veliko. Oče je sicer bil šofer na Perutnini Ptuj, da plačo prinašal domov. Ampak tak gledam, kako so nas vzgajali v odnosu, torej, odvisno se od tega, kar boš naredil, od svojega dela. En nauk je bil takšen, če boš rad delal, ti ne bo hudiga. Potem v denarju pa se spomniti, da so smernice vzgoja se nam dajale generacije, ki je dala skozi prvo svetovno vojno, gospodarsko krizo in drugo svetovno vojno in revščino po drugi svetovni vojni, da so naše stare starše. Ne? Ena takih pa je bila, zemlja ne prodaje, to vedno ostane, pa kaj ti bo gnar, svega ne mreš jesti. Ja, to je kmečka modrost, to je tipična za kmete. Predvsem pa trdo delo, ne, to zelo hitro smo delali, danes bi to mogoče že to bilo kršenje otrokovih pravic. Ampak smo uživali otroci v tem, ne, jaz sem recimo s traktorjem, 9 let sem bil star, ko me policija ostavila na cesti. Ne, takrat je bilo to še bolj tak. Govoril, da danes liberalna vzgoja, jaz pa rečem, da je bila takrat. Na kmetih. Dobre, Štajerc, ne? Ja. Niso dali pihati na Štajerskem pri teh letih še. Gospod Jenko, magister Boštjan Jenko prihaja iz KD Življenje, to je zavarovalnica, je hkrati tudi finančna ustanova, pa me zanima, kako ste se vi s financami srečevali, ko ste bili otrok, pa kako zdaj svoje otroke, oče dveh otrok, ste usmerjate v svet financ? Lepo zdrav v mojem imenu. Še kol vprašanje, prejšel sem se kar malo vrnil v otroštvo, mogoče par besed. V bistvu življenje mladosti je bilo zelo skromno, starša sta v bistvu prišla iz nič, začela stvarila iz nič in smo kot vsa družina praktično pri vseh delih bili vedno skupaj in smo skupaj ustvarjali. No, ker pa nista bila ravno izobražena, sta pa to želela nama sestro, no, se pravi smo šteštva članska družina, tako da sta se ima izdeli zelo pomembno, da nama na ta način omogočita pač nekaj bolj zanesljivo prihodnost. No in prek tega je prišla ta izobrazba, srečanje s financami
ki so sigure na nek način zelo pomembne, predvsem dolgoročno. Mogoče, če pridem na vprašanje, kako jaz sedaj skrbim za otroke, pa jih vzgajam, imam 12-letno hčerko, 14-letnega sina. V bistvu, zelo pomembna je vzgoja otrok, kakšen odnos imajo do denarja, da denar ni kar dan, da si ga treba zaslužiti. Imamo s to mogoče eno tako družinsko pogodbo, pri katere nekje nakazujemo neko štipendijo, kjer si dejansko lahko zaslužita nekaj denarja oziroma morate nekaj za to narediti. Prav, neki taki koraki vodijo in usmerjajo otroke, no, k odnosu do denarja. Zelo dobro. Aleš Čerin, naslednje vprašanje je bilo za vas in sicer no, lahko prosim v kratkem opišete na kratko vašo akcijo 1 evro na dan, zakaj ste se to odločili, kako vam je šlo pri tem, kako ste vse skupaj izpeljali, da potem iz tega vam še kakšno modrost potegnemo. Ja, lansko leto je bil socialni teden, v vsakem septembru je socialni teden in lansko leto je bil z naslovom Preživeti ali zaživeti. No in to mi je dal nekako spodbudo, da sem se ukvarjal bolj s tem, tokrat bolj s tem prvim delom. Vprašanje, ko sem si ga zastavil, je, a se da preživeti v Sloveniji za 1 evro na dan? Na Wikipediji sem našel, da je 1 evro, približno 1 evro, pravzaprav natančno 1,25 dolarja, je meja skrajne revščine, kot jo je postavila Svetovna banka. To je v tistem času naneslo 96 centov, zdaj je pač malo manj. Sem rekel, čaki, za 96 centov preživeti se ne da. V redu, kaj pa, a se da prehranjevati mogoče v Sloveniji za ta denar? Sam skupaj z ženo vodiva družinsko knjigovodstvo in vem, koliko sem porabil za hrano prej 5 evrov. Se pravi, iz 5 na 1 to bo velik izziv. In dejansko je bil izziv, kako pravzaprav zagotoviti dovolj energije, pa niti ne to, energija je še relativno pocen. Ampak dovolj beljakovin za 1 evro na dan plus nekaj malega vrtička, kajti moj namen je bil, da pravzaprav svojo rit zmagnem in da obdelam to, kar imam doma pred nosom za obdelati. In do takrat se jaz nisem brigal za vrt prav nič. Šele z tega projekta ven, ko sem videl, da mi pravzaprav tudi to, kar sem z vrta potegnil ven, sem si zapisal natančno, vse natančno beležil, grame, kalorije, cente, in sem opazil, da pravzaprav z vrta dobim še 1 evro na dan, iz napol praznega vrta, iz zelo majhnega jeseni napol praznega vrta sem dobil še 1 evro na dan. Ja, tukaj pa je sporočilo. Kaj, če bi bil ta vrt dobro obdelan? Kaj, če bi se še jaz malo angažiral, ne samo moja žena? No in tako, kaj sem se naučil? Tako je ukrepal in letos imamo že za 100% večji vrt, se angažiram, pišem o tem, žena pravi, 20 let sem obdelovala vrt, pa nobeni vedel za to, zdaj pa ti dva meseca, pa cel svet ve. Ja, v tem pišem, propagiram članke pišem enostavno, se vračam v leta naših mam in jaz menim, smo mi, ravno mi, 50-letniki, približno 50-letniki, smo tista generacija, ki smo vrt opustili. Naše mame so imele vse obdelan. So vse, kar ni bila hiša, kar ni bila pod do hiše, eno malo parkirišče za fičkota, ne? Vse drugo so, je bila zelenjava, sadje, pa nekaj rožc. Mi smo pa to upustili in v našem okolju imamo vsi možnost imeti vrtičke, pa jih imamo ta največji junaki. Drugi pa gulimo travce za brez veze in spomlad regrat še ven špukamo. Kaj sem se naučil pri tem projektu? Prvo, da sem hvaležen za danosti, ki jih tukaj v Sloveniji imamo. Namreč, pri nas vržeš seme v zemljo, pa kar zraste, a ne, neverjeten. Mi smo nismo hvaležni več za to. Ja, pa imamo par tisoč kilometrov južneje, pa to ni kar normalno. Odpreš pipa, o, pitna voda. Ja, kje pa je to? Jaz sem po svetu hodil v nobenem velem mestu, ne moš pipe odpreti pa pit, ne veš, da bi si zvečer za obe umil, ali ne. Imamo primerne klimatske razmere, da stvari zrastejo, brez kakšnega velizga truda. Eno. Drugo, možne so drugačne poti. Vedno se da nekaj prišparati, pa vedno se da vse zapraviti. To se pravi, možni so tudi taki veliki rezi, ampak možni so pa taki čist majhni, brez velizga truda, brez pretirane dokumentacije, brez pretirane taki birokracije, ki sem jaz ta dva meseca zganjal.
projekt me je vodil v smeri dodajanja vrednosti hrani sam. Torej, če nimaš denarja, imaš morda čas in dodajaj vrednost hrani sam. Nobena konštni, če je zmogel to nekdo, ki ni nikoli prej se ne vem kako posvečil prehrani, predelavi in temu, potem zmore to verjetno vsak. Možne so druge perspektive, sem ene par točk še, če dovolite. Možne so druge perspektive, recimo, ko sem začel, po enem tednu sem začel hujšati, sem mislil, to bo, ja, pač, zreduciral bom vnos hrane in to je to. Ja, ni to to, premalo energije je bilo, sem začel hujšati, začnem šteti kalorije. Aha, pa se spomnim, zakaj štejem kalorije? Ja, da bi jih bilo več, seveda. Ja, kaj pa svet okoli mene počne? Ja, da bi jih bilo manj. Kaj pa Pedro Opeka počne dol v Madagaskarju? Ja, da bi jih bilo več. Pa sam ena milijarda ljudi se ukvarja s tem, da bi bilo manj kalorij. Vseh ostalih 6 milijard približno se pokvarja, da bi jih bilo več. A ni tukaj sporočilo? A v farmaciji smo pogruntali zdravilo, ki onemogoča vnos dragocenih maščob, da jim sploh ne rečemo več dragocene. Maščob iz prebavnega trakta v kri. Temu rečemo zdaj zdravilo. Torej, kar je, boš dražil kanalizacijske cevi, pa še zdravilo boš kupil, zdravilo, da boš zdrav. A nismo Bogu podobna bitja, da bi rekel, ja ne, jaz pa na tega ne bom pač pojedel, ali kaj. Tako ne, no, še ne par. V redu, hvala lepa, super, odlično, odlična izkušnja, odlične misli. Gospod Cestnik, ste v tesnem stiku z ljudmi, se z njimi pogovarjate, srečujete take in drugačne usode. Povejte mi, kako revščina, bogatstvo ali pa da recimo tisto, kar je vse vmes, vpliva po vaših izkušnjah na odnose, na družinske vrednote in tako naprej. Ali lahko neko korelacijo potegnemo, kot smo včasih rekli, ja, seveda, oni dajo samo v avte, ni čudno, da so potem ločeni in tako naprej, tam pa živijo malo bolj skromno, pa znajo drug z drugim se malo lepše pogovarjati. Ali so tole floskule ali je kaj na tem? Tudi revščina lahko naredi človeka hudobnega. Ne? Uh-huh. Že mati Terezija opozarjala, da ne smemo idealizirati ubogega človeka. V teologiji je bila taka tendenca, zlasti teologijo osvoboditve, ne? Da se uboge človek idealiziral in se je pač iskal za svetopisemskim pojmom ubožec, ne? Se je identificiral. Danes pa bolj natančno pogledaš, pa vidiš, da revščina lahko človeka naredi slabega. Je zlo, revščina je zlo. Ne? Zlasti, če se zgodi v okolju, kjer je ne bi bilo treba. Že v svetovnem oziru je tak, ni jug reven zato, ker so tam revni in ubogi, in ker ne znajo delati, ali pa kakšni drugi predsotki se lahko pojavijo, ampak jug je reven zato, ker je sever bogat. To je ena korelacija, ki se razpostavlja z... Mi smo vsi dediči svetovnega kolonializma. Ne? Tega se premalo zavedamo. Ne, recimo, zelo obtužujemo te ameriške marince, ki so se pri naftnih pitpah v zadnjih desetletjih zasidrali, ne, češ neki imperializem, ampak vsi imamo ugodnosti zaradi tega. Naše ekonomije potem funkcionira zaradi tega, ker so Američani tam. Ta druga stran pa nas manj zanima. Ne. Torej, revščina je zlo in proti nej se treba boriti. Ne. To je tudi veliki nauk papeža Jana Zapala II, kjerkoli je bil, je to tako jasno povedal. V svojem okolju pa tudi to vidim. Ne. Zdaj, jaz sem župnik na podeželju, zlasti dve vasi, lahko rečem dve vasi od teh mojih 9 vasi, ki jih imam, oziroma več kot 9, z obeh far, je to 12 vasi. Dve vasi lahko rečem, da ste res socialno ogrožene. Tam vidiš oblike revščine, ki si jih ne moreš več predstavljati. Ko je bilo tisto na urje, smo potem šli malo na teren pa pogledali, kaj bi lahko Karitas pomagal. Jaz sem dobil prav tisto vas gor, da sem šel. Da vam povem, sem videl eno leseno hišo, ki je dvorišče odneslo. Pa sem rekel, malo niže je bila ena novogradnja, sem rekel, gle, oni imajo tu gor brunarico. Pa jim je dvorišče poškodovalo. In prijem bliže, pa vidim, da notri živijo dve družini v tistih lesenih hiš. In na zbitih tleh, v kleti, pa so imeli pralni stroj, pa druge gospodinske aparate, hladilnik, pa to ne. Danes obstaja. Ampak jaz, pa so bili moji farani, jaz spok ne bi vedel za njih, če ne bi bilo te nesreče. Ne. Zakaj?
Zato, ker so, že tako so revni, potem še se pa zaprejo. Ne? Oni nimajo glasu, ne vem, na eno okrogli mizi v hotelosnom. Ne? In so se tudi navadili na to, da se zaprejo v tisti svoj mali geto in poskušajo nekako preživeti. Zdaj so velike državne hoste, oni odvlečajo ven hlod, ne, rečemo državne po starem socialističnem, so rekli državne, da so pač razne banke in ti lastniki. Potem pa ljudje se pa lahko nabirajo veje. Rano te dni, ko sem bil na sprehodu, sem srečeval te družine gori po Koniški gori, ki so vem vlačile kurjavo za naslednjo kurilno sezono. Ne. Ampak ljudje se zaprejo, beseda se prepusti medijem, politiki, ki je koncentrat moči medijske politične v Ljubljani. Ne. Kaj se pa dogaja na terenu, pa mogoče kdaj, ne, kakšen TV tednik ali pa kakšni preverjeno, ampak tudi tule so motivacija, recimo kanal A ima zdaj tale ob 18. uri, tole ima oddaja, bolj tako poskuša socialno naravnati, ne. Ampak tudi ne veš, kakšna je tu motivacija, ne, koliko je tu iskrene motivacije. Skratka, revščine je, revščine je take čisto prave, ekonomske, ni denarja, ni sredstva za preživetje, ampak so pa tudi ljudje, ki se vedno znajdejo. Ne. In tudi črna ekonomija, tisto, koliko je, je vse res, da škodi enim podjetnikom, po drugi strani pa pomaga živeti temle. Kako svinjo posvoje zakoljajo, pa tak, ne. Se malo znajdejo. Tako da človek, ko vidim, pravim, zlasti te dve vasi na Koniški gori, ko gledam, ne, zdaj sem malo bolj posvečen, zadnje dve leti jih malo več obiskujem. Vidim pa, da so, ne, človek ima v sebi neko rezervo in zna preživeti. Tako, to si ti okusil. Tako, skoraj da akademski način si to testiral, ne, tako kot farmaceut prav, ne. Ampak res ima človek še veliko rezerve, ne. In zelo malo sredstev, brez dopustov, brez nekih velikih stvari, se na koncu tudi znajdejo in znajo preživeti. Rabijo pa potrditev. Ne, v tem primeru, recimo že to, da župnik pride na dvorišče, ti si predstavnik oblasti, neke, že nekega sistema, ki je nad njimi, ne, to je za njih že veliki dogodek in neka potrditev, da se zanimajo za njihovo življenje, da se jim obstrani, če kaj hudiga pride. Ne. Hvala lepa, ja. Hvala lepa. Nejša. Govorimo o potrošniškem svetu, da z vseh koncev in krajev nas posiljujejo oglasi in tako naprej. Kako se ti v tem svetu znajdeš? Glasba je vendar duhovni kapital, ne gre. Po drugi strani se pa tudi obračajo evrčki in hočeš, nočeš, moraš biti malo upeta tudi v to. No, business like show, business. Govorim samo o glasbah. Ta posel je največja megla, ki se lahko predstavljaš, ker je nekaj formule, ki ti garantira nek vstop do oziroma do neke pozicije, ti si lahko talentiran, priden, ne vem, tako da te ljudje radi, pa še vsem, da ti bo rad, ali moraš imeti neko od neke aurikarizme sporočila oziroma neke pristnosti in dobrote notar, ki ljudem ne moreš nekako zlegano prodajati. Moraš imeti več kot to. Zdaj pa vse to, ko smo pa priživeti, naprimer, govorimo o tem glasbenem absolutizmu pri meni. Jaz vse, kar zaslužim, mi je eksplicitno iz glasbe in tudi v njo vlamim. Torej, kljub nihanjem krivulje finančnega zaslužka, moram reči, da je muzike, naprimer, 60% pad, kar se tiče prireditev, otvoritev, zabav, ker se najprej začne, a veš, čisto prosto, ti imaš nek dogodek, jih se treba piti, treba, no, ni pa za muziko, naravno, da pa se nego, ne, a veš, tako je. Ti pa ne moreš svoje cene spuščati, ker je moja produkcija tukaj in tukaj stane. Moj nek minimum je tak pa tak pa tak, imam drago prijme, drage glasbenike in tako naprej. Ti ne moreš tukaj iti pa šparati. Če nimaš nara za iti v dobro butik, pač ti slici ne greš neč kupiti. Ne greš slici neč kupiti, čist brez veze. Če pač imaš neko željo po nekom kosu, tako bo rekla, ne. Ampak zdaj pa smo pa pri danem sodelovanju, ki se mi reče sponzorstva, oziroma brandingi, jaz vam ti meni in tako naprej, je pa ni pa nič narobe s tem. Dokler ti ne daš nekega napačnega sporočila, da si prodal. Naprimer, jaz tako v prvi sebi govorim, pred kratkim sem sodelovala za Petrolovo kampanjo.
Zdaj, če bi me vprašal, zakaj, kak je odločitev, potrujajo, da ste zagre to naredili. Predvsem to, da gledaš tako, da se nekak ne greši svojo kožo. Jaz sem nekak lahko trendsetter, nekdo, ki ga ljudi opazi, reče, hoče reka tale dobro, pa zih dobro, oziroma, a veš, mladi sledijo, kdorkoli. In ti moš to svojo medijsko pozornost zelo premišljeno postaviti tam, kjer jo boš. Ker ko ti greš enkrat po big time, naprimer nekakšno sodelovanje, ti ne moreš kar še tega furati. Zdaj pa še ena velika družba, pa še ena. Na koncu bom za strešne kritine, pa še za nosarstvo reklami. Nikoli. Ful zbiraš profil, tako da nekako veliki, z velikimi grejo z roko roki. Ne? Ampak jaz sredstva, ki so, kaj naredim? Bam, tale spot, tole potovanje, tale produkcija, studio, jaz samo razpršim in naložim naprej. Tako da pre meni tako, ne, 2/3 življenja bom vlagala, zato sem skozi minusov, da bomo pol tisto zadnjo tretino dolahu na svoj otok, svoje ovce, pa svojo njivo, pa svoj bio paradajs. Nekaj tako je pre meni in edin tako je prav, ne smeš šparati na izdelku, ne moram neči, zdaj slaj bi cajde, so oni tako gnali, zdaj gram pa jaz v beden studio, posneti na beden klavir, pa skr neki. Ne. Jaz delam še takrat presežke za... Ni recesija za dobre ideje. Nikoli ne. Takrat so je najboljši časi, da se človek zapre noter, ne galami okoli, ne jamra, ker če jamraš, ne nikoli nič boljš. Sploh je prepovedan govor stvari, gre mi na živce, ker ti gre na živce, to mi gre na jetra, ker ti gre na jetra, ti si, ker tako, ko govoriš, tako vse stvari delajo. No? In jaz nekako sem raješ doma, pohranim svoj status vseska in si zelo po enem svojem principu zbiram. Tja gremo, tja ne gremo, tukaj je popust, tega ni. Hočem pa vse dati v musko, ker tudi muska pol dati vse meni nazaj. Ne štejem pa tega, v kakem času se to vrača, ker življenje je dolgo. Ni recesije za dobre ideje, tale misel mi je bila spet taka, da jo z veseljem vsi skupaj povzamemo in si jo zapomnimo. Ampak vseeno, ali te kdaj zaskrbi glede finančne prihodnosti, finančne stabilnosti, če razmišljaš malo naprej, pa rečeš, jaz bi tudi imela malo družinco, pa kakšnega otroka, 2, 3, 4. Tega se ti ne morem omišljati. Mislim, jaz zdaj tako vidim, to vse pride, ko pride. Zaradi čega kruha se največ bo, jaz ne bom imela do 35. Franca, ja, jok. Tako, ko bi rekla, da to boš opadil z nekje, le. Ne ravno z nekje. Ali ga boš pa tam v poti pobral po posebju. Sej, ni recepta, no. Jaz bo tako rekla, kar bo prišlo, bo važno je, s kakšno energijo je to pospremljeno, iz kakšne energije se to rata zaplodi, ne vem. In ti veš, da je to zdaj nekaj, kar postaviš ti pred sabo, na svojo prioritetno listo, ne. Zdaj pa, če pogledam z našimi denarji, ojoj. Ne sem tako šel, ko sem zagon. Jaz moram dati mami koverto, zdaj pa ti to vlagi, da ne vem kaj. In pol jaz ne morem. No. Jaz to lažem s tem, da sem se izumila svoj pregovor o sebi. Jaz vlagam v razpoloženje, kaj je najširši pojem v svetu, ker tudi prodajam razpoloženje. Kaj je muzika, koncert, kaj je druga, kot kreiranje nekega vzdušja. Neka doza energetska in to je, temu rečem, to je pa ful širok pojem, kaj je mene tisto, kaj mene navdahne, da lahko jaz naprej navdihujem ljudi. Torej se jaz ful to lažem s tem, ampak moram reči, da na način, na kakšen ga živim sama, na sodelovanje in tako naprej, se ne rabim še s tem obadati, ampak jaz se še vedno, jaz se obadam svojo družino, to, katere del sem kot otrok, ne kot mamo naprej za svojo bodočo. Ker imam še sto svoj imenja toliko posla, da nisem še v takem stanju življenja, da bi koli načrtvala, da jaz ne vem, jaz sem že tle kot teta, pa sestra, pa hčerka, pa tukaj interfera na noter, da se trenutno s svojim mlajšim bratcem tem delikventem obadam to, kot bi se s svojim sinom. Ja. To mi tukaj živ se že, da se ti mislit ne moreš. Mama, koji te preče, le v Ljubljansi, pazi, kako govoriš, kaj delaš, veš, ti si mu cel vzgled, sam trok ne vidi, on ima mene za, on je isto bobnar, pa glasbenik, pa to, pa vidi, ja, kako je tako fajn. Pa ti lahko cel dan spiš, pa ono reči še en komad, pa ga prodaš, pa tako je gladko. On vidi rezultat, ne vidi pa poti. Ker ta pot je bila, pa če sem 4. do 5. leta, skozi v glasbenih šolah, jaz hočem, mene je zanimalo znanje, zanimalo me znanje, ker sem ko mi čaka, da osvojim to tehnično orodje, da dam idejo ven iz glave, ker je muka imeti opor v glavi, pa ne obvladati papirja, noti in vsega tega in meni je bil
izziv iti čim prej v šolo, pa jo skrekati. To pomeni, da sem takoj na faksu v prvom letniku, pa sem kar že asistentka profesorjem, sem rekla, čakaj, zdaj koga kdo tle rak, šola meni ali je šolo? Pa sem že začela že v ful okrog hoditi, koliko nekak praksa preskočila teorijo. Ampak, ko govorim mladim, pa tako, je znanje, je hrbtenica. Ker to so stvari, ki jih nobej ne more vzeti. Zdaj vzamejo te lahko, kar boš oblečen, avtom, bajto, vse. Kar imaš pa ti znanje, pa to je pa to tvoja hrbtenica, tukaj te nobej ne more zlomiti. Vsi ti lahko reče, grd glas imaš pa fušaš, ampak vem, zakaj se gre, tukaj te pa ne more zlomiti. No in to je prva stvar in to morate vsak do ta zadnjega evra. Glih v izobraževanje, če imaš pa to srečo, da veš, kaj ti je talent, kaj ti je drive, kaj ti je v življenju, pa sem gasa, pa ti tja noter, ker samo tam boš prepričljiv, pa imaš nekak tam smisel za elementaren obstoj. Tako. Hvala lepa, Neša, ni recesije za dobre ideje, še enkrat ponovil. Gospod Jenko, ne, a ste kdaj v vaši, spet eno vprašanje bolj iz finančnih logov, ne, ste kdaj se spraševali, delali raziskave, koliko stane otrok, družino, vsak nov in tako naprej, pa še neki drugi, ali Slovenci znamo umno, pametno z denarjem, kako se mi s tem kaj znajdemo? Ja, v bistvu, po raziskavah so več to, bom rekel, vedenje o nujnosti samo zaščite za neko varno prihodnost narašča. Mogoče, če sem tako zanimiv podatek, v letu 2007 je 13% staršev vlagali v vrčevanje za otrokov prihodnost, v letu 2008 je bil ta procent že 23%. Zdaj, sicer, če pa primerjamo, ta odstotek, bom rekel, vlaganja v otroka v Nemčiji je pa tam 75%. Se pravi, če lahko tukaj potem črto, to zavedanje narašča, absolutno pa še ni na nekem nivoju, ki bi si ga vsi želeli. Tako da prav v kadri življenju dejansko usmerjamo največ energije ravno v osveščanje pomembnosti zagotovite neke varne, socialne, finančne prihodnosti. Mnogi smo še, bom rekel, pa so odrasli še v času socializma in nekje je tisto zavedanje, da bo že nekako, ko bo do ničesa prišlo, lepdi, ne? Čeprav žal, ne? Temu ni tako. Tudi šolnine za otroke, ko bodo otroci zrasli 18 let, s časom bojo po vse verjetnosti prišli otroc, ne, ko bodo zaključili srednjo šolo, bojo potrebovali stanovanje, bojo potrebovali avto in izobraževanje, v katerega, bom rekel, mi vlagamo svoje napore, je, da je predvsem v tem smislu, da čim prej ne starši dajo na stran minimalne obroke, bom rekel, teh 15-20 letih, pa se že nabere kupček, ki pa bo dejansko olajšal otrokom za neko lažjo samostojno prihodnost. Prihodnost, kakšna bo, res ne vemo, vrača se iz leta v leto, desetletje, ampak to obročno kupčkanje denarja pa absolutno je dobrodošlo. Možnosti, kam se vlagati, je veliko, od depozitov, investicijskih skladov, naložbenih življenjskih zavarovanj. Najslabše, vse ni treba podariti, je vlaganje pod polštar. Štumf, ja. Tukaj pač je treba pač to povedati, da je inflacija, je padec vrednosti denarja. Tudi primerov velike, ne, smo imeli take primere, ko je pač oče nekje tudi v Štumf vrčeval, ne, in je umrl, nihče ni vedel, ne, kaj je. Skratka, zelo, zelo fajn je namensko vrčevati za svoje otroke, tudi sam. Imel sem dva otroka, imam nekako narejen nek program, kjer po katerem bosta vsak ob svoji polnoletnosti imela neke sredstva, s katero bosta tudi lažje zakorakala samostojno pot. V redu, hvala lepa, dober se je tale debata razumela, imamo pa za vas tudi eno presenečenje in sicer kot gost je semle prišel dramski igralec v MGL-ju, v mestnem gledališču Ljubljanskem, samostojni dramski ustvarjalec, mož in oče petih otrok, Gregor Čušin, ki bo imel zdaj en svoj prispevek. Gregor, izvoli. V obilu so napisali, da bom poskrbel za smeh. Ampak zakaj sami ne poskrbijo za smeh?
Treba se le spotakniti, prevrniti kakšno mizo, izreči masno kletvico, pokazati in ljudje se bodo smejali. A ker je mi nerodno, da bi se spotikali, prevračali stvari, da bi kleli in še kaj hujšega, so pač prosili mene. Življenje je pač tako, kada česa ne znamo, ne zmoremo, nočemo ali nimamo časa narediti, najamemo koga drugega. A brez strahu tudi jaz ne bom tega počel, prvič zato, ker sem spodoben človek, drugič pa zato, ker nisem najet, ampak zgolj naprošen. Rekli so mi, ne povem, kaj je hecnega v družini, ampak jaz tega ne razumem. Kako naj povem, kaj je hecnega v družini? Družina ni hec. Ne rečem, se lahko mnogo zabavnega in hecnega zgodi v družini, ampak imeti družino, skrbeti družino, za družino imeti rad družino, to ni hec. In tukaj še jaz ne poznam šale. Pa tudi povedati kaj v družini, če hočeš kaj lepega povedati v družini, v trenutku zveniš kot reklama. Se veste, vse, kar je lepo, dobro, nujno in bistveno, je neprecenljivo, za vse ostalo pa imamo Mastercard. Se upravičujem, ker ni zna. Eto, vaša firma tudi. V tem malo kasneje. Še za enega razloga je težko govoriti o družini, ker vsi vse vemo, vsi se na vse spoznamo in vsakdo je prepričan v svoj prav. Pa se še o tem ne znamo zmeniti, kaj družina sploh je. Pravijo, da so družina oče, mati in otrok. Vite, no, lepo vas prosim. Jaz, ki sem rad pameten in ki ne znam skriti, da sem svoj čas študiral slavistiko, rad postrežem z definicijami iz slovarja slovenskega knjižnega jezika. Ker kar človek ima, o tem govori, in vse, kar Slovenci slovenskega govorimo, se pravi vse, kar slovenskega imamo, je zapisano v slovarju slovenskega knjižnega jezika. In tam lepo piše, da je družin več vrst, ne ena sama. Imamo ribiške družine, valovske družine, strelske družine, celo igralske družine so omenjene, pa živalske družine, čebelja na primer, pa družine jezikov. In piše tudi, da imamo nepopolne družine. Takih je, če mene vprašate, največ. Katera družina pa je popolna, lepo vas prosim? Sveta družina mogoče, ki je tudi omenjena v slovarju. Se mi pa zdi čudno, da nihče še ni tožil avtorjev slovarja ali pa jih vsaj obtožil politične nekorektnosti, se so zapisali, da je nepopolna družina tista, ker kateri od staršev manjka. In o tej temi je bilo v razpravah o novem družinskem zakoniku precej povedanega. In če kaj manjka v slovarju slovenskega knjižnega jezika, potem seveda manjka pojem redefinirane oziroma moderne je definirane družine. In smo spet pri politični nekorektnosti, sploh če povem, da je pod geslom družina v slovarju na prvem mestu zapisano, da je to zakonski par z otroki ali brez njih. Zakonski par torej, in ne nezakonski, oziroma izvenzakonski par, kot prav peres to pojmenujemo koruzniške in partnerske odnose. In to z otroki ali brez njih. Kar pa se mi zdi absolutno točno. Zame sta družina moški in ženska, pika. Moški in ženska, ker vsak njun odnos in samo njun odnos prinaša možnost rojstva. In tako, ker smo vsi na ta svet prišli na enak način, pri rojstvu slehtanega človeka sta na tak ali drugačen način sodelovala moški in ženska, vsi izhajamo iz družine, vsi imamo družino, tudi tisti, ki je nimajo, tudi tisti, ki svojih staršev niso nikoli poznali, tudi tisti, ki jih njihovi starši niso nikoli ljubili in marali, tudi tisti, ki svojih staršev niso nikoli ljubili in jih marali in jih ne ljubijo in ne marajo, tudi tisti, ki so se jim starši odrekli, tudi tisti, ki so se odrekli staršev, tudi tisti, ki izhajajo iz nepopolnih družin in tudi tisti, ki izhajajo iz svetih družin. Morda bi iz te družin vzel le ribiške in strelske, ker ta bi bila pa reslovska, pa ne družina, ampak šala. In potem so mi rekli, ne povem, če se družina splača, mislim, če se splača imeti družino. Seveda se splača imeti družino, ampak potem se ne splača imeti parketa, ker ga otroci uničijo. Če pa ga že imaš, ga pokriješ s tepihom, dokler ne odrastejo. In ko smo že pri tepihu, ne splača se ga menjati vsakeč, ko se kakšen otrok spravi nadan s čokolešnikom ali škarjami ali pa ga pokruhajo. Počakaš pač, da odrastejo. Čeprav, kar se bruhanje tiče, je bolje počakati do odselitve otroka. In čeprav se družina splača, se ti ne splača imeti drage italijanske kuhinje. Odloči se za domačo, Slovenian quality. Zdržala bo 10-15 let, kar je ravno dovolj, da otroke mine veselje nad plezanjem po predalih, uničevanjem ročajev in razbijanjem šipe. Če si se odločil za družino, potem se splača imeti dobre sosede, potrpežljive, po možnosti slepe in gluhe. Z okni, ki ne gledajo na tvojo stran in ščiman cvetličnih lončkov in prasnega grmičevja. Družina se splača. Ne splača pa se sekirati zaradi praskno avtomobilu, porisanih sten, polomljenih kljuk, neprespanih noči, skrbi in vsega, kar še spada zraven.
Za vse to je tu Mastercard. Tisto, zaradi česar se družina splača, pa je neprecenljivo. In to vesta vsaka oče in mati in to vesta le oče in mati. V življenju je pač tako, kada česa ne znamo, ne zmoremo, nočemo ali nimamo časa narediti, najamemo koga drugega. A kot oče, kot starš, moram znati vse. Moram zmoči vse, moram želeti vse in moram imeti čas za vse. Ne morem najeti nekoga, da bo oče mojim otrokom namesto mene. Če to storim, sem svoje družini postavil ceno. Družina pa je neprecenljiva. In ker so rekli, naj bom zabaven, še tole. V svoji igralski karieri sem prejel kar nekaj nagrad. Vse plakete, priznanja, nagrade se valijo po predalih. Razen tele. Ki sem je dobil od svojih igralskih kolegov ob rojstvu šestega otroka. Očka za slovenski igralski očetovski rekord. Kar so razglasili za dosežek leta in ker na pravega Oskara niti ne želim računati, bo tale očka, kot piše, stal na polici v dnevni sobi na vidnem mestu, ker kljub temu, da je plastičen, je neprecenljiv. Bravo. Hvala lepa, Gregor. Neprecenljive misli smo slišali. Debato pa bomo nadaljevali in jo počasi tudi zaokrožili z nekimi sklepnimi mislimi in sicer o razmerju potrošništvo, pa nekaj tudi, na kar je nas Gregor Čušin opozarjal, ko se sekiramo zaradi prask na parketu, zaradi novih tepihov itd. Potrošništvo proti vrednotam, kot so družina, imeti veliko otrok, varčevanje, ali se splača, ali se ne. Kako se s tem spopasti, gospod Cesnik? Ja, to vidimo, ne. Potrošništvo goji egoističnega človeka. In takega rabi in takega vzgaja že od malih nog naprej. Potrošništvo rabi nedorasli, zdaj smo se pogovarjali, rabi moškega, ki ni moški, ki ne odraste, ki vedno hoče takoj vse imeti, ki je odvisno od raznih dražljajev, stimulacij, ugodij. Ne. In tako potrošništvo je v svoji osnovi usmerjeno proti družini. Ne, jaz, Slovenija je modern, tako v katoliški krogi še vedno včasih malo preveč modern antikomunizem, ampak komunizem, no, kakšen koli je že bil, bil totalitarni sistem, je napadal duhovne vrednote, vredo, ne, ampak je postavljal tudi neko svojo vizijo, pa neki antipod. Potem pa bil to nasprotnik, ki si ga imel pred sabo in si ga videl in ko si se znal kritično predeliti do njega, si se ga začel osvobajati. Ne. Potrošništvo pa je notranji sovražnik. Ne. Pride vate z vzgojnimi vzorci, in v tebi ostane in te prevzame in človek rabi res dolgo, da se tega reši. In je, kot vidimo, ne, v visoko razvitih potrošniških družbah, razen morda v ameriški, v evropski visoko razvitih potrošniških družbah pa je potrošništvo tudi ateistično. Več ko je blaginje, več je nevere. In tudi za vzhodno Evropo, v kateri še opazujemo torej, ne vem, Slovaška še vedno ima neki verski razcvet, Ukrajina slišimo zadnje čase, ne, so domneve, ne, ko pa bo tja prišel ta potrošniški val in blagostanje, ki je že pri nas, recimo v Sloveniji, bo tudi tam ateizma več. To je zelo, en zelo zanimiv pojav. Ne. In ateizem, potrošništvo, ateizem, in družinske vrednote v minus, ne, obenem ateizem gor, družinske vrednote v minus, to je skoraj stalni vzorec. Tukaj v Evropi, ne, v Ameriki je zanimivo, to ni tako. Ker družina je tudi naravna varovalka pred tem, da ta notranji sovražnik, ta rak, egoistično osmerjeni impuls, ki ga s potrošništvom dobiš, kot že otrok, že vzibel, kot ti takoj vse vrže noter, se niti ne rabiš več kruži, ki ste govat, ne? Ti kar dajo, da bo še čim pritiho. Ne? Torej, ta rak je
ta rak, torej družina, ki pa že s tem, ko imaš brate in sestre, oči k solidarnosti, pride v konflikt s tem. Ne? Družinske vrate. Zato torej potrošništvo noče ne Boga, ne družine. V tej svoji radikalni obliki. In to ni odvisno od komunizma. To se dogaja v Franciji, Nemčiji, Španiji in katoliški Italiji. In družinske vrednote v tej potrošniški družbi so potisnjene na stranski tir, logično. V Ameriki niso, v Evropi pa. Tudi ljubezenske pesmi, tu imamo pevko Nejšo, jaz jih poslušam tudi, imam kakaj njen izdelek. Ampak, če gledate ljubezenske pesmi, ne, enkrat sem to, da potrebe neko demo večera sem analiziral popevkarstvo slovensko, prav z velika besedila, ne. Sem prišel do zaključka, da imelo je naslov pop ljubezen, je bilo naslov predavanja. Do zaključka, da torej, večina popevk, ko govori o ljubezni, govori o prvi fazi ljubezni, zapeljevanje, osvajanje, zaljubljanje. Popevke ne govorijo o ljubezni potem, razen narodni zabavni ansambli, kakšne pesmi. Ki pa jih potem več jemljamo pač bolj, to so pač bolj kmečki, to ni urbano, to je bolj tja, ne. Ampak načeloma, že sam pojem ljubezni recimo je zelo veliko opevan na široko, ne, ampak ni te družinske ljubezni, žrtvujoče ljubezni, zveste ljubezni, ne, tega tipa ljubezni, ki ga mi razumemo pravzaprav kot zrelo ljubezen, pa niti je v pesništvo ali pa v tem ljudskem ali popularnem pesništvu tega več ni. Tudi tu se vidi potrošništvo in njegov duh. Super, hvala lepa. Aleš Čerin, pri štirih otrocih, kako se spopadate z napadi potrošništva, s TV oglasi, z vsemi dražljaji, ki potem naše otroke navajajo k temu, da cukajo očkata za rokav, jaz bi imel pa to, pa to? Ja, prav spopadamo se in menim, da se treba kot starš prav s tem spopadati. Kako ne rečem? Pri nas že odnegde, no, že iz moje družine ven, nekako gojimo, no, to preprostost, ki jo jaz precej dobro ločam od revščine. To je čist nekaj drugega. To je odločitev, da kljub temu, da ti ni treba, popreprostiš svoje življenje. In menim, da če se starša vsaj približno tako obnašata, da tudi starši, da se tudi otroci tega nalezajo. Jaz ne vem, takole govorijo po šolah, da ja, pa je treba imeti take kavbojke, pa tako te firme, pa on druge firme. Ja, to je tudi pri nas bilo. No? In ko so otroc pač to prijavili, midvestva pa največje klošarke na šoli, je bil dobeseden izraz. Ja, pa zamenite družino. Ne, to pa ne bi, ne. Ja, tako mislim, jaz sem kar tako radikalno, ampak ne da bi zares tako mislil, ampak pri nas je tak način življenja. In tole, to mi cenimo. Tako da nikoli nismo šli v nobene znamke in tudi, ko kupujemo avtomobil recimo, ne, mi kupimo osnovni model, pa pika. Nas pripele iz točke A do točke B. Vsak avto pripele. A ne? In samo, da je dovolj velik bil za našo družino, sam to smo gledali. Tako, no, ne vem, enostavno treba takole odločati njeno. Jaz tole, ko imam eno predavanje za starše, pravzaprav voditi družino kot podjetje, tako malo provokativno. In enostavno starši moramo figurirati, pa tudi biti voditelji, tako kot so voditelji, politični voditelji, tako kot so če bi bili fajn, v podjetjih voditelji, moramo biti tudi starši voditelji in tako odločati pač. Ko pride do takih stvari. K nam so prišli sesalc prodajati in je gospa nahotla za 5000 mark prodati takrat nek sesalc, dober sesalc, posesala celo vajto z njim in sem jaz začutil kot izziv, da se ji malo zoprstavim in potem je gospa rekla, no prav, pa glasujmo, ne, kdo je za sesalc. Otroc, štirje roke gor, vidva ženo pa roke dol. No, a vidite, ne, večina, ne. Ja, uprostite, ampak pri nas je tako, da o stvareh odločava dva.
In morava biti oba za, da je sploh večina. In kot vidite, mi dva nisva za. To je. Ja ne vem, no. Zelo v redu, zelo v redu odgovor. Gospod Jenko, kako je s tem pri vas? Vi, kot ste povedali, že imate finančne načrte, celo za, za vsakega izmed svojih otrok. Kako pa, ko pridejo oglasi, ko pridejo nove in nove želje, ki so verjetno če dalje večje in večje? Tukaj ima glavno vlogo pogovor z otrokom. Ne? Pač, mi se sedemo skupaj, pogledamo, pogovorimo, ali je to, kar je bilo v oglasu, res nujno potrebno, kaj to pomeni. In s tako prej pridemo do istega spoznanja, da mogoče pa to res ni nujno potrebno za nakup. Seveda tukaj igra vloga tudi sošolcev, prijateljev, ne, ja on pa ima, on pa nima, ampak slej, ko prej tudi pač človeka spoznata, da je tista za stvar, ne, bila aktualna sami teden, potem pa ne, izgubi to atraktivnost. Ne. Tako da, kar par takih primerov, tako smo imeli, kaj mogoče bilo težje razumeti strani otrok, ampak sta kasneje videla, da, da, da sigurno čisto vsake stvari pa res ni potrebno, da, da imate, da včasih žoga za, za zune veliko bolj atraktivne kot pa računalnik, pri katerim sediš ne, cele večere, ne, sameveš osobno. Ne. Neša, pa še ti, je kakšna stvar, na katero si ti mehka, kjer pa tebe dobijo oglasi? Joj. In jo hočeš imeti takoj, tukaj in zdaj? Jaz sem si rekla, da sem dobitno kmala. Imela bom avto, ko bo delo, pa bo je tako do konca narejena. To je bilo pri nas tako, da hotel izbir, ko sem ti prej omenila. Vse, kaj je bilo vzhodno nemško, pa rusko, samo šklampe. Ja, trabante, trabante. Jaz sem 80 let starega Range Roverja, 4-6, ko se je... 4-6? Ja, ne, predelam na plin, tako da sem se ne jasno. Preveče. Lej, to ni zdaj stvar, če bi razmišljala ekonomično. Zdaj, koliko kapaciteta, kur, tako, tako. Ne, gledaj, vsak na svojo neko lukno v filtru, nam rečem. To značem se pa pač pocrklam. Pač pocrklam danes nekaj fetik predelati na vse stvari, da je najbolj ekonomičen, kako je tako in zelen, v tem smislu. Ampak jaz ne vem, no, jaz imam kot, tudi kot bebe, no, nekaj, lej, jaz me ne zafraširajo, če bi, ko gremim iz ložbe. Ampak se rečem tako zdaj. Si možeš narediti neko taktiko, ok, zdaj tole je čist preveč, kaj zdaj, bo razprodaja, kdaj bo razprodaja? Najboljši, da grem dati na stran, pa počakam do razprodaje, pa prijem tako naslednji dan. Oziroma, ne, da si grem kupiti nekaj cen zaradi tega, ker sem si nekaj toliko želela, pa si nekaj kupila lepo po cen, pa bolj dosegljivo, ampak ne. Jaz si ne kupam dokler ne dobim tako, ko so ne zaslužim, da mi to čist realno dobiti za tisti. Ker mi pa najbolj brez veze v totalnih neproporcijih zapravljati. Še preden sem prišla doma do priložnic, pa do tega, da je treba doma kaj dati, pa doma zrihtati. Zdaj sem pa jaz kar kupovala polne malo vsega, pa ne gledala, če sem že pokrila tist, kaj mora biti. No, jaz ful, mislim, jaz nimam familije, zato lahko tako na sebi zagovorimo. Ampak še enkrat nazaj k tistem, kar sem prej govorila, rajš se kup karto za ne vem kaj. Vlagi je to, da si širiš obzori, tudi če so to potovanja, Da se srečuješ z drugimi kulturami, z drugimi ljudmi, da si odpiraš vzorje, pogled v svet, da vidiš, kako se da, kje vse povsod drugače vas pride. Ne zdaj, da to klepimo po nekih materialnosti, po nekih statusnih simbolih, ki mogoče sem sami sebi si jih želimo, drugače pa čisto nič njih ne damo. Da prije dober tip, da ponovno celo, najboljši hati so najbolj bedni tipi. Lej, konc, jaz imam rajšče, da je to katerci s trgano ovo starko, kukaj pa nekoga, ki nastopa, ki se toče me, lej, fan, tako posijal, da boš nastopil, pa z bratom živiš v njih grsanjeri, bet, kaj, bet, a ne, da? Mi v proporciji, vse, kar ni v proporcu, je tok zmišljeno, tok boleče, pa tok ne gre skozi, da to vse mene navadna laž sami v sebi, no. In tudi ni komfortno tako življenje, ki je polno pretvarjene in ležino, jaz, ne vem, zakaj bi imela 10 avtov, kdo to se registriril, pa prav, pa skrbil. Lej, za vsako filmjo, ki mi bi ukradil, bom šla v živc. Jaz te smam ta avto s to, da ga budne ob steno, pa mi je vse. Ja, veš, ne smeš biti navezan, da če zdaj imam to, sem valjam to, ki mi to vzamejo, sem konc. Vse, kar ti poberajo, lej, se da kupati. Vse, kar se da kupati, mi pa ne vredi nič. Mogoče tisto hipno veselje, pa tisto hipen endrofin, ki ti ga nabije, žile, ampak jaz sem se navadila do tega, 6 otrok. Mam jaz bi kolo. Ja, čakaj, pa postalih 5.
A veš, ni tega, mi smo imeli druge rajce, čist druge, nikoli se nismo želeli ničesa, kar bi moglo nekoga v zadrego spraviti. Da, a veš, povedali so, le, to si lahko želite, to ne. Tle imaš, in pa smo naredili rajce do gije. Razstavili smo štir kolesa in si zbil avto. In smo delali doma izume. Pa smo se šli doma vojne. Pa smo se doma kegle v glavo metali, pa glinene kugle v bajto pa sprejali. Sem šla na prvo vajo z rock bandom, prijem domov, vzamem sprej in pišem Olik Ses. Bolj napišem brat grafit. Pozor, tečna neža. Pa fotor, aha, kaj pa fasada, kaj fasada, kaj boš, to že tako, kaj smo momenili. Če imaš, a ja, on je govoril, ja, o tepih, o tem. Pa daj, ne to pedenat, pa ne se sekerat za tisto sliko, pa to sploh je ne dat na steno, kaj ti bojo otroci sami poslikati to vse skar. In to svoboda, da lahko se igraš, rastoravaš, si daš duška, je veliko boljš, kakor pa pazit zdaj na tale pačoti, joj. Tale avto, joj, da se ne bo mazal, kaj. Pa kako jemo s tem priborom, joj, krožnik se je razbil za tok pa tok. Rajš vsak dan jem iz plastičnega, iz kartonskega, da ga lahko vržem smeti. Kukar pa, da se sekeram za te neke stvari, ki so vstopenca v nek krog, lej, ne vem, no. Jaz vidim vrednoto, čist nekaj druge. Tudi vlagam za to, v tisto meglo, ki jo prodajam. In, ne vem, no. Tako sem v načinu to verjamem, imam pa doma tak vzgled, tako družino, očeta pa mamo, ko so že od štarta, ko so se videli zaljubljena, vse štima, tak zgled, da mi je v bistvu prav strah. Kasneje, iz tega sodeč, se iti svoje stvari, ker vidim ta tako popolnost doma, da je to nek vzor in mi je kar naprej dostavljal pa na oltarju to pri meni, da res vinke hvati, no, bom bo še pol. Bo že enkrat, za vse bo svoj čas. Preden zaokrožimo pa zaključimo tole okroglo mizo, če slučajno bi kdo izmed vas prisotnih imel kakršnokoli vprašanje, prosim lepo, ste vabljeni, dvignite roko, mikrofon takoj prinesemo do vas, če je treba kogarkoli izmed gostov, če vas še kaj zanima. Štima, potem se vam pa najlepše zahvaljujem, vse boste lahko še neformalno poklepetali, verjetno z našimi gosti. Najlepše zahvaljujem za vašo prisotnost, upam, da bodo tele ideje in misli daleč in konkretno glasno odmevale na okrog za dobre ideje, ni recesije. In tukaj zbrani se pa tako verjetno strinjamo, da družina je verjetno tako najboljša ideja. Hvala lepa za prisotnost. Žena, a gremo? Ne vem. Otroci, a gremo? Peti festival družin, nedelja 22. maj v Termah Olimia. Zagotovite si brezplačno stopnico na www.festival-druzin.si.